teme. Kids TV. Dan, dober dan, Diana tu in ti si tam. Čas je za pravljico. Zaprite oči, napnite ušeska in se prepustite pravljici o najmočnejšem dinozavru, Triceratopsu. Moj prijatelj ima 3 roge, ki so kot kljuke obešalnika. Ni nosorog, čeprav mu je zelo podoben. Ko zraste, je težji od slona. Njegova usta so podobna papagajevemu kljunu, vendar ni ptica. Njegov kljun deluje kakor vrtnarske škarje, ko ščipa poganjke žive meje. Pri vrtnih opravilih nam je v veliko pomoč. Nikakor ne morem najti klobuka, ki bi se prilegal njegovi glavi. Všeč so mu velike družine. Ko ga vzamem s seboj na izlet in gremo mimo pašnika, kjer se pasejo ovce, se jim vedno pridruži in se pase skupaj z njimi. To ga spominja na nekdanje čase. Strašansko rad se povzpnem na njegov hrbet in si zamišljam, da vozim vozilo na 4-kolesni pogon. Ima tako krepko telo in noge, da mu brez skrbi postavim na hrbet hišico in se nič ne bojim, da bi se prevrnila. Ob srečanju s sovražnikom dvigne ogromno prahu, da bi ga prestrašil. Zato pa moram vedno počediti za njim z metlo in smetišnico. Ob koncu zabave, ko tekmujemo, kdo bo počil več balonov, je moj prijatelj vedno zmagovalec. Vse balone popoka skoraj v trenutku. Včasih se igrava, da nastopava v cirkuški predstavi. Rada in veliko se skupaj zabavava. Ali veš, kdo je moj prijatelj? To je Triceratops, ki vsak večer zaspi z menoj. Lahko noč. Otroci, tisti, ki še ne spite, prisluhnite nekaj zanimivostim o Triceratopsu. Veste, nadočesna rogova sta dosegla do meter dolžine. Nosni rog je bil majhen in top, vendar zelo trpežen. Oči so bile v očesnih jamicah zelo dobro zaščitene. Na vratu je imel koščen ovratnik z naborki s premerom 2 metra. Močno telo je bilo dolgo 9 metrov in do 3 metre visoko. Imel je kratek in močan rep. 4 močne noge so nosile težko telo, tehtal je tudi do 6 ton. Tako, zdaj pa hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, poljubček in sladke sanje. Kvisko, dinozavri! Dober dan, otroci! Teta Diana sem vam pripravila nova vprašanja, tokrat o dinozavrih. Pa začnimo. Kateri izmed 3 dinozavrov ima 3 roge? Je to brahiozaver, Triceratops ali iguanodon? Kaj mislite? Tako je, to je Triceratops. Med dinozavri je zlahka prepoznaven, saj je imel 3 velike zašiljene rogove in dolgo koščeno ovratnico, s katero se je branil. Živel je v obdobju krede. Gremo naprej na drugo vprašanje. Zanima me, kateri izmed 3 dinozavrov je največji. Je to tiranozaver, pteranodon ali parazaurolov? Kaj mislite, kateri je največji? Res je, to je tiranozaver. Bil je eden največjih kopenskih mesojedcev, ki so kdajkoli živeli na Zemlji. Dolg je bil 14 metrov, težek pa približno 8 ton. Visok je pa lahko bil tudi 6,5 metrov. Tretje vprašanje. Kateri izmed 3 dinozavrov ima koščen rog na glavi?
Je to ankilozaver, pleziozaver ali parazaurolov, kateri ima koščen rog na glavi? Tako je, to je parazaurolov. Veste, bil je zelo nenavaden dinozaver. Dolg je bil približno 10 metrov, tehtal pa je slabe 3 tone. Na vrhu glave ima koščen rog, ki je bil zelo dolg. Dolgo so mislili, da je bil vodna žival, pa v resnici ni, je kopenski dinozaver. Gremo naprej na naslednje vprašanje. Kateri izmed 3 dinozavrov ima trikotne plošče na hrbtu? Je to stegozaver, spinozaver ali pahikefalozaver? Pravilen odgovor, stegozaver. Veste, z dolgimi trikotnimi ploščami in koničastim repom je bil eden najzanimivejših dinozavrov, kar jih poznamo. Bil je precej miren in rad je jedel rastline. Glede na telesno velikost ima najmanjše možgane od vseh dinozavrov. Gremo dalje. Kateri izmed 3 dinozavrov je znal leteti? Je to pleziozaver, pteranodon ali ankilozaver? Kateri je letal na nebu? Pteranodon bo pravilen odgovor. Ogromen, pticam podoben pteranodon je leteči kuščar. Najraje je jedel ribe, živel pa je v obdobju krede pred približno 80 milijoni let. Ste pripravljeni na novo vprašanje? Kateri izmed 3 dinozavrov je imel najdaljši vrat? Je to parazaurolov, brahiozaver ali pahikefalozaver? Brahiozaver, seveda, tehtal je med 30 in 50 ton, bil je eden najtežjih dinozavrov iz obdobja Jure. Sobival je z drugimi velikani, kot je na primer diplodok. Diplodok je bolj podoben mostu, medtem ko je brahiozaver v drži bolj podoben žirafi. Gremo naprej. Kateri izmed 3 dinozavrov je bil podoben krokodilu na visokih nogah? Je to spinozaver, triceratops ali tiranozaver? Spinozaver, tako je, bil je podoben krokodilu na visokih nogah in je bil eden največjih kopenskih mesojedcev, kar jih je kdaj živelo na našem planetu. Dolg je bil 16 metrov, težek 11 ton, živel pa je v obdobju krede. Novo vprašanje, ste pripravljeni? Kateri izmed 3 dinozavrov je imel koščeni oklep? Je to pteranodon, ankilozaver ali igvanodon? Ankilozaver, seveda, bil je varen v zavetju koščenega oklepa, branil pa se je tako, da se je vstopil ob tla, če ga je plenilec skušal napasti. Če je vsiljivec vztrajal, ga je včasih tudi napadal. Na repu je imel namreč težek kij, s katerim je nasprotnikom lahko zadal nevaren udarec. Kvisko, to je to. Gozdne živali. Dober dan, otroci! Ste za, da gremo skupaj na sprehod v gozd? Ampak moramo biti čisto tiho, da ne prestrašimo živali, ki živijo tam. Boste lahko čisto tiho? Boste, seveda boste. Ejmo skupaj pogledati. Jelen. Na svetu jih je približno 34 vrst. Živi tudi do 20 let. Rogovje mu vsako leto odpade. Jež. Rad je žuželke, žabe, gobe, jagode in še. Pravih ježev je 16 vrst. Ko je ogrožen, se zvije v klobčič. Miš. Aktivna je celo leto, zime ne prespi. Ima velike izbuljene oči. Je nočna žival. Žaba je dvoživka, je žuželke, samci so manjši od samic. Rakun. Izjemno spreten s prednjima šapama, zelo inteligenten, ponekod ga imajo tudi kot domačo žival. Koliko krasnih živali živi okoli nas! Ko boste naslednjič šli na sprehod v gozd, ne pozabite, da morate biti čisto tiho, da ne prestrašite živali, ki tam živijo. Ne mečete odpadkov, da ne onesnažujete njihovih domov in ne trgajte rožic, samo poduhajte jih. Če se želite še družiti z nami, pa pritisnite gumb subscribe in zvonček, ki je poleg,
tako nas lahko gledate kjerkoli in kadarkoli, popolnoma brezplačno. Kvisko, živali. Dober dan, otroci! 5 vprašanj imam za vas. Ste pripravljeni? Žirafa, kuža, zajec. Katera žival od 3 na sliki laja? Vaf, vaf, vaf. Ja, kuža je tisti, ki laja. Veste, poznamo kužke, ki so hišni ljubljenčki, poznamo pa tudi lovske, policijske, pastirske, pa tudi kužke spremljevalce. Opica, rakun, pingvin. Katera žival od 3 na sliki ima dolg košat rep? Rakun! Rakuni imajo izredno spretni sprednji šapi, so zelo dobri in hitri plavalci. Gremo na naslednje vprašanje. Raca, medved, ovca. Katera žival od 3 na sliki nam da volno? Katera od 3? Kaj mislite? Seveda, to je ovca. Ovce blejajo, samcu rečemo oven, mladičku pa jagnje. Ovca nam da meso, volno in mleko. 4. vprašanje je pred nami. Slon, povodni konj, tiger. Katera od 3 živali na sliki ima na sebi krasne črne proge? Tiger jih ima. Tigri so največje mačke na svetu. Niti 2 tigra nimata enakih prog. Njihov sluh je precej boljši od našega in so zelo, zelo hitri. Še zadnje vprašanje. Sova, lisica, pujs. Katera žival od 3 na sliki se rada valja v blatu? Tako je, to je pujs. Pujsi na kmetiji živijo v svinjaku, zelo radi jejo koruzo, radi se valjajo v blatu, še posebej, ko je zunaj zelo, zelo vroče. Kvisko, to je to. Ste videli, da noč se je nad naše mesto spustila, zvezdami je nebo prekrila. Le še pravljico preberimo, potem pa se v sladek spanec potopimo. Danes spoznamo luno vseh oblik in ne, to ni trik. Oh, ta luna. Temna noč na zemljo se spusti, naše mesto mirno spi. To je mlaj. Na nebu se pojavi srp, matic je navihan otrok, nad sabo vidi puščico in lok. Nato se luna oddebeli, kaj se po glavi plete opici lani? Seveda, sline cedi po banani. Luna pa se še kar debeli, Lidiji gre rado na smeh, ko nebesno telo se širi kot meh. Luna pa se še kar debeli, Rudolfu krajec kruha zadiši, z njim si volčjo lakoto poteši. Luna pa se še kar debeli, le kaj kokoška v gnezdu išče, kmalu na svet prišlo bo pišče. Luna pa se še kar debeli, Pavel spanja se veseli, saj takrat na morje pohiti. Končno na nebu ugledamo ščip, polna luna na vso moč žari, ljudje in živali si zaščitijo oči. Nato se luna stanjša, sova na veji sedi in na eno oko miži. Luna pa se še kar tanjša, Laura se po trebuhu pogledi in se dojenčkovega prihoda veseli. Luna pa se še kar tanjša, Rudolfa krajec kruha iz postelje zvabi, ker spet sanja o dobri hrani. Luna pa se še kar tanjša, Pek Avgust peče rogljičke in zjutraj razveseli lačne otročičke. Luna pa se še kar tanjša, Luna je moja sestrična, baha se mala muca mična. Spet se na nebu pojavi srp,
Julija si nohte striže in zraven prepeva stare viže. Vse je mirno in vse spi, nikomur se nikamor ne mudi, znova je tu mlaj. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With an oink-oink here and an oink-oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink-oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a duck, E-I-E-I-O. With a quack-quack here and a quack-quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack-quack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a horse, E-I-E-I-O. With a neigh-neigh here and a neigh-neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh-neigh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a lamb, E-I-E-I-O. With a baba here and a baba there, here a ba, there a ba, everywhere a baba. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some chickens, E-I-E-I-O. With a cluck-cluck here and a cluck-cluck there, here a cluck, there a cluck, everywhere a cluck-cluck. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Živali Afrike. Dober dan, otroci! Danes gremo na izlet v Afriko, na drugo največjo celino na Zemlji. Tam živijo čudovite in edinstvene živali. Spoznajmo jih skupaj. Slon je samo rastline, z rilcem si nosi hrano v usta, ima zelo rad vodo. Nosorog je samo rastline, zelo dobro sliši in voha, vendar slabo vidi. Je zelo velik in težek. Lev ali kralj živali je velika mačka. Levi so edine mačke, ki živijo v skupinah. Kamela. Poznamo enogrbo in dvogrbo kamelo. V grbi shranjuje hranilne snovi v obliki maščobe. Povodni konj je rastlinojed. Večino dneva preživi na pol potopljen v vodi. Na dan poje do 40 kg hrane. Zebra je kopitar iz družine konjev. Je rastlinojeda, rada se pase v družbi antilop, žiraf in nojev. Žirafa je najvišja med vsemi kopenskimi živalmi. Je zelo hitra, teče tudi do 50 km/h. Rada ima listje akacije. Danes smo se srečali z nekaj čudovitimi afriškimi živalmi. In če radi skupaj z nami odkrivate in spoznavate nove stvari, potem nikar ne pozabite stisniti gumba subscribe in zvončka poleg. Kvisko! Živali! Ste pripravljeni na prvo vprašanje? Pa začnimo. Koala, lisica, gosenica. Katera od treh živali na sliki je najhitrejša? Katera po vašem mnenju najhitreje teka po travnikih? To je lisica! Ste vedeli, da lisice sodijo v družino psov? Najdemo jih na vseh celinah. Kopljejo si podzemne brloge, kamor se skrijejo pred plenilci in skrbijo za svoje mladiče. Gremo na naslednje vprašanje. Dobro me poslušajte. Orka, medved, slon. Katera žival od treh na sliki ima plavuti? Katera potrebuje plavuti, da lahko plava v vodi?
Tukaj je pravilen odgovor. Veste, orke so kljub svoji velikosti izjemno hitre živali. Plavoti potrebujejo, da lahko plavajo v vodi. Imajo velike in močne zobe, skotijo enega mladiča vsakih 5 let. Pred nami je tretje vprašanje. Pingvin, kuža, gosenica. Katera od 3 živali na sliki je ličinka? Le katera od 3 bi lahko bila ličinka? Dobro vprašanje, kaj ne? To je gosenica. Gosenice so ličinke metuljev in so skoraj izključno rastlinojede. Imajo mehko telo, cevaste oblike. Četrto vprašanje. Ste pripravljeni? Koala, rakun, zajec. Katera od 3 živali na sliki najraje je evkaliptove liste? Katera od 3? Koala, kako pa? Koale živijo v Avstraliji, v evkaliptovih gozdovih. Imajo kratek in čokat trup z zakrnelim repom. Imajo velike ostre kremplje in 5 prstov, tako kot mi. Še zadnje vprašanje. Jelen, zajec, sova. Katera od 3 živali na sliki ima rogovje? Kateri iz glave raste rogovje? Jelenu, seveda! Jeleni imajo razvejano rogovje, razpotegnjen trup, dolg vrat, vitke noge in kratek rep. Lahko preskočijo visoke ovire in dobro plavajo. Kvisko, to je to! Na svetu je toliko vozil, da sem se komaj odločila, katera naj vam danes pokažem. Ampak na koncu sem le sprejela odločitev, tako si bomo danes pogledali nekaj vozil, ki se vozijo na kmetiji, nekaj vozil, ki se vozijo na gradbišču, v mestu, nekaj reševalnih vozil, nekaj plovil, ki plujejo po morju, pa nekaj takšnih, ki se vozijo po tirih in na koncu bomo poleteli še visoko na nebo. Ampak lepo po vrsti. Najprej si poglejmo, kateri 2 vozili sta nepogrešljivi za starega kmeta na kmetiji. Zagotovo je to traktor, na katerega lahko kmet priključi plug, plug pa kmetu pomaga pri oranju njiv. Lahko pa na traktor priključi tudi balirko, balirka pa kmetu pomaga oblikovati take lepe bale sena. Stari kmet pa lahko na traktor priključi tudi prikolico, tako je. V prikolico pa lahko potem spravi različno sadje, recimo jabolka, slive, hruške ali katerokoli sadje že stari kmet goji. In lahko v prikolico spravi tudi koruzo, potem pa vse skupaj odpelje na kmetijo. Stari kmet na kmetiji potrebuje tudi kombajn. A vemo, kaj je kombajn? Kombajn je v bistvu kmetijsko vozilo, ki lahko hkrati opravlja več opravil. Recimo, tako kot mamice lahko hkrati kuha, pa še obeša perilo in se zraven še z vami igra, lahko kombajn istočasno žanje, mlati in še čisti semena oziroma rastline. Se pravi, sta to 2 res nepogrešljivi vozili za starega kmeta na kmetiji. Zdaj pa s kmetije na gradbišče. Na gradbišču najdemo veliko zanimivih gradbenih vozil, ampak danes sem si izbrala 4, ki vam jih bom pobliže predstavila. Eden izmed njih je zagotovo tale rumeni delovni stroj, ki mu rečemo kako. Kako? Kopač nakladač oziroma nekateri mu rečejo kar bager. Kopač nakladač pa zato, ker ima žlico, s katero lahko zakoplje globoko do zemlje in izkoplje material ven. Vam pokažem, kako to izgleda. Tukaj imam nekaj materijala, takole, ki ga posujem tule po mizi. Dobra. In potem lahko kopač opravi svojo funkcijo. Lepo se zapelje, zakoplje in svojo žlico dvigne material,
ki ga odpelje vse do kamiona prekucnika. Pa veste, zakaj rečemo temule vozilu kamion prekucnik? Takoj vam razložim. Se pravi, najprej kopač nakladač takole strese material v kamion in se lahko odpelje nazaj, medtem ko se kamion prekucnik odpelje na drugo stran gradbišča, kjer bo svojo prikolico prekucnil in stresel material. Zato mu rečemo kamion prekucnik, ker ima prikolico, ki se prekucne. Veste, na gradbišču najdemo zagotovo tudi kamion hruško. Veste, to je ta kamion, ki se vrti. Vrti se pa zato, ker meša beton. Če se beton ne bi ves čas mešal, potem bi se strdil. Imamo pa tudi valjar. Funkcija valjarja pa je, da zravna razrito zemljo oziroma razrito površino. Pa če si predstavljamo, da recimo imamo cel kup neke zemlje, pride valjar in jo lepo zravna. Tako, to so ta 4 vozila, ki sem se jih odločila, da vam jih predstavim danes. Zdaj pa je čas, da se zapeljemo do mesta. Tudi tam nas čakajo zelo zanimiva vozila. Poglejmo. Zdaj pa dajmo skupaj razmisliti, katera vse vozila smo že srečali na cesti. Katera? Poleg avtomobila, v katerem smo se mi vozili, smo zagotovo videli še veliko drugih avtomobilov. Res je, trenutek. Videli smo avtomobile različnih oblik in velikosti. Pa videli smo avtomobile različnih barv. Pa mi pomagajte, katerih vse barv avtomobile smo videli? Zelenega, rdečega, tako, pa oranžnega, modrega, rumenega, črnega, belega in še bi lahko naštevali. Ampak gremo raje pogledati, katero vozilo smo še srečali na cesti. Zagotovo smo vsi že videli avtobus na cesti, avtobus, ki prevaža potnike. In tudi avtobusi so lahko različnih barv, drži? Gremo naprej na naslednje vozilo. 1, 2, 3, te 3 bom umaknila, zato da bom naredila prostor za ogromen smetarski tovornjak. Eno izmed mojih najljubših vozil. Zdaj pa mi povejte, a vsi vemo, kakšna je funkcija smetarskega tovornjaka? Da odvaža smeti, tako je. A vsi vemo, da moramo ločevati odpadke? Vemo, kaj ne? Kako pa jih ločujemo? Imamo en koš za smeti za embalažo, en koš za smeti za steklo, pa en koš za smeti za biološke odpadke. A vemo, kaj so biološki odpadki? Se pravi, olupek od banane, olupek od jabolka, če kakšna paštica ostane, ki jo nismo pojedli za kosilo, tudi gre v biološke odpadke. Potem imamo koš za papir, pa koš za mešane odpadke in mislim, da smo našteli vse koše. Pa smo? No, recimo, da smo. Kakorkoli, ločevanje odpadkov je zelo pomembno. Tako skrbimo za našo zemljo, za okolje, v katerem živimo. Tako da le pridno ločujte odpadke še naprej. Smetarski tovornjaki in delavci, se pravi smetari, imajo zelo pomembno nalogo, da praznijo naše koše in da skrbijo, da ločujemo in ločujejo odpadke. Zdaj pa mi še povejte, katera še vozila najdemo oziroma vidimo lahko na cesti. Taksi, tako je, pa motor, tako. Na cesti, sem pa tja vidimo tudi kakšno kolo, pa kakšen kombi. Zdaj pa mene zanima, koliko reševalnih vozil ste že videli. Prepričana sem, da ste videli vsaj 3 reševalna vozila. Katera 3? Poglejmo. Na cesti ste zagotovo že videli drveti kak gasilski tovornjak. Kdaj pokličemo gasilce na pomoč? Ko kje zagori požar? Res je, na številko 112 jih pokličemo in takrat gasilci prihitijo na kraj požara, zato da ga čim hitreje pogasijo. Veste, kdaj tudi lahko gasilce pokličemo na pomoč?
Takrat, ko se nam mucek zapleza na drevo in revež ne zna sam splezati dol, mi pa mu tudi ne znamo pomagati. Takrat pridejo gasilci in na srečo imajo hidravlično lestev, po kateri lahko splezajo gor, rešijo mucka in ga varno spravijo na tla. Na cesti pa ste poleg gasilskega tovornjaka zagotovo srečali tudi reševalni kombi. Kdaj pokličemo reševalce? Kdaj pokličemo reševalce na pomoč? Takrat, ko se nekdo hudo poškoduje, takrat pokličemo številko 112 in reševalci, tako kot gasilci, hitro prihitijo na kraj nesreče. Umakniti se moramo vsi v ostalih avtomobilih na rob ceste, zato da lahko reševalno vozilo po sredini ceste v čim krajšem času pride do ponesrečenca. Tako jim lahko reševalci pomagajo, mi pa smo naredili dobro delo, ker smo se umaknili in tako sprostili pot za reševalce. Tudi reševalce pokličemo na številko 112. Koga pokličemo, če slučajno nekdo ukrade nekaj, kar ni njegovo? Če zalotimo lopova, koga pokličemo? Policiste, seveda, policiste pokličemo takrat, ko je ukradel nekdo nekaj, kar ni njegovo in mi smo bili priča temu. Videli smo ga, hitro smo poklicali številko 113 in obvestili policiste. Halo, policisti, nekdo je ukradel neko stvar, ki ni njegova, prosim pohitite in na kraj nesreče pridite. In policisti prižgejo lučke, prižgejo sireno, vsi avtomobili se umaknejo na rob ceste, da lahko policist, kolikor hitro le lahko, pride na kraj, kjer je lopov ukradel nekaj, kar ni njegovo. Tako, zdaj smo spoznali še 3 intervencijska vozila. Policijsko vozilo, reševalno vozilo in gasilski tovornjak. Od reševalnih vozil pa gremo v vodo, k plovilom. Le katera poznate vi in katera sem izbrala jaz. Poglejmo skupaj. S kopnega se selimo na morje, kjer plujejo jahta, jadrnica, motorni čoln, pa ladja križarka in dovolj imamo. Zdaj pa gremo iz morja na tire. Le kdo ga že ni videl in le kdo ga ne rad gleda? Kaj pravite, kaj sestavljam? Sestavljam tire, po katerih se bo peljal. Kdo se bo peljal po tirih? No, da slišim. Vlak se bo peljal, seveda. Samo še trenutek mi dajte in skoraj sem gotova. Zdaj pa. Lokomotiva, vagon, pa še en vagon. In ga imamo, vlak, ki se pelje po tirih. Srečno pot, vlakac! S tirov pa poletimo visoko na nebo. Na nebu letijo letala, potniška, pa tista s propelerjem. Letijo na nebu pa tudi helikopterji. Tako, nekaj vozil smo danes le spoznali. In verjemite, še zdaleč to niso vsa, ki obstajajo na svetu. Zato lepo prosite mamico in očija, če ste radovedni, da prelistate še kakšno knjigico, ker je poleg vseh vozil, ki smo jih danes spoznali, še veliko drugih vozil. Roke v boke. Na severni pol se nam mudi, spusti se na vse 4 ti. Na sprednji šapi dvigni se, kot prava zver zaderi se.
roki kot krila široko razpri, visoko na nebo se nam mudi. Kot snežna sova zaukaj na ves glas, Obstani na mestu, kot ustavil bi se čas. Zdaj pa na široko oči odpri, predstavljaj si, da jelen te lovi. Komaj sem pred jelenom pobegnila, a se na srečo k vam sem vrnila. Zadihana, utrujena, prišla sem nazaj in veste kaj, privoščila si bom en topel čaj. Dober dan, otroci! Ste danes veseli ali žalostni? Je zunaj noč ali dan? Je toplo ali hladno? Se vam že sanja, o čem bo govoril naslednji video? Res? O čem? O nasprotjih! Tako je! Poglejmo si jih nekaj. Jok. Nasprotje od joka pa je smeh. Jok, smeh. Jokamo običajno, ko smo žalostni. Smejemo pa se takrat, ko smo srečni ali pa nam je nekaj zelo, zelo smešno. Moker. Nasprotje od besede moker je suh. Deklica, ki ima dežnik, je suha. Če ga ne bi imela, bi bila mokra. Hiter. Motorist, konj, zajec, vsi trije so zelo hitri. Vendar so polžek, želva in fantek na tej sliki zelo počasni. Hiter, nasprotje besedi hiter, je počasen. Glasno. Fant s činelami, gospod, ki kriči, vlak, vsi so zelo glasni. Medtem, ko so na teh treh slikah vsi precej tihi. Glasno. Nasprotje besedi glasno pa je tiho. V puščavi, ob ognju, kako je vroče. Vendar nas pozimi, ko pada sneg, zebe, takrat je mrzlo. Nasprotje besedi vroče je mrzlo. Je težko. Fantek ima zelo težko vrečo, ki jo vleče za seboj. Medtem, ko deklica nosi zelo lahko škatlo. Besedi težko je nasprotujoča beseda lahko. Z veliko veselja in čisto nič žalosti si želim, da pritisnete gumb subscribe in zvonček, ki je poleg. Tako se lahko družimo še in še in še na Tini Kids TV. Kvizko. Barve. 5 vprašanj imam za vas. Ste pripravljeni? Sprašujem se, če veste, kakšne barve so. Balerinina obleka, cvet in srce. Roza barve so! Ste tako tudi vi odgovorili? Če da, potem imate prav. Bravo! Kakšne barve so? Metulj, pomaranča in čebula. Oranžne barve, seveda! Odlično! Ste že radovedni, kakšna barva bo na naslednjih slikah? Poglejmo skupaj. V kakšno barvo brisače je zavita deklica? Kakšne barve sta srce in rože? Viola barve, super vam gre. Ugibajmo dalje. Medved, ptič in lešniki so na slikah. Kakšne barve so? Rjave barve so. Odlično!
Še zadnje vprašanje. Ptič, hruškova marmelada in srce so na 3 slikah. Kakšne barve so, mi povejte? Rumene barve, krasni ste! Kvisko, to je to. Dober dan, otroci! Ste za, da gremo skupaj na sprehod v gozd? Ste za, da spoznamo 5 gozdnih živali? Ste? Čisto zares? Potem pa predlagam, da kar gremo. Jelen. Na svetu jih je približno 34 vrst. Živi tudi do 20 let. Rogovje mu vsako leto odpade. Jež. Rad je žuželke, žabe, gobe, jagode in še. Pravih ježev je 16 vrst. Ko je ogrožen, se zvije v klobčič. Miš. Aktivna je celo leto, zime ne prespi. Ima velike izbuljene oči. Je nočna žival. Žaba je dvoživka, je žuželke, samci so manjši od samic. Rakun. Izjemno spreten s prednjima šapama, zelo inteligenten, ponekod ga imajo tudi kot domačo žival. Koliko zanimivih živali živi okoli nas. Ko boste naslednjič šli v gozd, ne pozabite, da morate biti čisto tiho, da ne prestrašite živali, ki tam živijo. Ne mečete smeti na tla, da ne onesnažujete njihovih domov in ne trgajte rož, le poduhajte jih. Če se želite še družiti z nami, pa pritisnite gumb subscribe in zvonček, ki je poleg, tako se lahko družimo kadarkoli in kjerkoli, popolnoma brezplačno. Teta Diana vam danes preberem pravljico o Timu in čarobnem kovčku. Kakšna presenečenja ga čakajo na poti, izvemo skupaj. V pravljici Tim in čarobni kovček. Tim je sedel na svoji postelji v otroški sobi in bral knjigo. Veliko knjigo o morju. V njej je občudoval otoke in visoke palme, poslušal bučanje in šumenje valov ter opazoval pisane ribe in delfine. Sanjaril je z odprtimi očmi, tudi on bi rad čofotal v morju in plaval z delfinom. Kaj vse bi se jima lahko zgodilo? Morda bi našla najlepšo školjko, biser ali kakšno drugo presenečenje. Naenkrat se je zaslišal hišni zvonec. Le kdo bi lahko bil? Tim je odprl vrata. Bil je poštar in v roki je držal paket. Wow, paket samo zame, je pomislil Tim. Tim je sedel na posteljo in odprl paket. V paketu je bil še en paket. In še en, in še en. Tim je odpiral pakete enega za drugim. Bili so vse manjši in manjši. Na koncu je ostal le še en majhen paket. Le kaj je v njem? Tim se je začudil. V paketu je sijal biser. Kaj ni ravno kar sanjaril o biserih? Če to ni čarovnija, previdno ga je vzel v roke. Želim si, da bi bil na morju, je pomislil Tim. Nato se je zgodilo nekaj neverjetnega. Tim je zaslišal šumenje valov, ozrl se je okrog sebe, otroška soba je izginila. Njegova postelja je stala na vrhu palme, palma pa na majhnem otoku sredi velikega modrega morja. Oranžni ptici sta se nastavljali s sončnim žarkom. Tim je nato zagledal delfina, ki je razposajeno skakal čez valove. Splezal je s palme in se mu pridružil v vodi. Nato sta se skupaj potopila pod gladino vse do dna morja. Tim je zagledal velike in majhne školjke, tudi alge. Nekatere so bile velike kot drevesa. Pred njima se je odprl gozd iz vodnih rastlin. Razganjalo ju je od radovednosti. Pomahala jima je pisana riba, oranžna, bela in črna. To je klovnček. Poleg nje je plavala še ena riba. Ta je bila rumena z modrimi črtami. To pa je cesarček. Ribi sta ju potrepljali in urno odplavali stran, naravnost v podvodni gozd. Lovili bi se radi, je pomislil Tim. Z delfinom sta jima sledila. Vsi 4 so se igrali skrivalnice med algami. Bilo je zabavno, toda globje v gozdu se je nekaj svetlikalo.
Le kaj bi to lahko bilo? Delfin in Tim sta plavala bližje in bližje. Kovček je, tako skrivnostno se sveti. Je to morda čarobni kovček? Tim ga je radovedno odprl, a v kovčku je našel še en kovček, pa še enega in še enega. Kovčki so postajali vse manjši in vse bolj pisani. Na koncu je ostal samo še en majhen pisan kovček. Tega bom vzel s seboj, se je odločil Tim in z delfinom sta odplavala naprej. Tim se je z eno roko držal delfinove plavuti, v drugi pa je držal kovček. Klonček in cesarček sta jima plavala tik za petami. Tim in delfin sta plavala vse hitreje in hitreje. Kdo bo zmagal v tej dirki? Kmalu sta dosegla rob gozda, prehitela sta pisani ribi. Zmaga! Nasvidenje, klonček in cesarček! Kmalu sta priplavala na površje. Sončni žarki so se odbijali od velikanskih listov palme, na njej pa je še vedno stala njegova postelja. Skupaj sta odplavala proti otoku. Kaj pa je sedaj to? To je vendar gusarska ladja in plula je naravnost proti otoku. Gusari gotovo želijo pisani kovček. Delfin je plaval vse hitreje in hitreje, a gusari so se vse bolj in bolj približevali. Kmalu ju bodo ujeli. Tim je v zadnjem trenutku dosegel otok in odložil kovček. Hitro je splezal na palmo in smuknil v posteljo. Nato je pomahal delfinu, ki se je že potopil globoko pod vodo. Gusari so poskakali v morje in kmalu priplavali do otoka. Tim je v naglici začel iskati čarobni biser. Le kje je? Pod vzglavnikom seveda. Kakšna sreča! Tim je zaprl oči in si zaželel, da bi bil doma. Gusari so se pričeli vzpenjati po palmi. Tim je odprl oči, otok, morje, delfin, gusari, vse je izginilo. Spet je bil doma, v svoji otroški sobi. Ozrl se je okrog sebe. Le kje je čarobni kovček? Joj, pozabil ga je na otoku. Smola, nikoli ne bo izvedel, kaj je bilo v njem. Kaj pa čarobni biser? Tudi tega ni bilo več. Zdaj si Tim ni mogel zaželeti ničesar več. Kakšna škoda. Nato se je ponovno oglasil hišni zvonec. Znova poštar. Je Tim prejel še en paket? Ampak to ni bil paket. To je bil kovček. Čarobni kovček z morskega dna. Neverjetno! Tim je previdno odprl kovček. Ta je žarel zelo skrivnostno. In kaj je bilo v kovčku? Biseri, poln kovček biserov, čarobnih biserov. Tim je vzel enega v roko. Spet imam veliko želja, je pomislil. Želim si, je rekel Tim. In kaj si je Tim zaželel? No, to pa je že druga zgodba. Kvisko, malo tu, malo tam. Za vas imam novih 6 vprašanj. Poglejte ga, tole je astronaut. Povejte mi, s katero izmed 3 slik bi ga povezali. Je to slika, na kateri je vesoljska ladja, ali slika, na kateri je votlina, ali slika, na kateri so piramide? Kaj mislite, da bo astronautu najbolj prav prišlo, ko bo želel poleteti v vesolje? Tako je, to je vesoljsko plovilo, ki je vozilo, katero lahko potuje skozi vesoljski prostor. Če ima plovilo človeško posadko, potem je govora o vesoljski ladji. Če pa je brez posadke, se imenuje vesoljska sonda. Gremo naprej. To je faraon. Veste, faraon je bil naziv za vladarja v starem Egiptu. Vladal je vsemu ljudstvu. Povejte mi, s katero izmed 3 slik bi njega povezali. Je to z votlino, s piramidami ali vesoljsko ladjo? Dobro razmislite. Seveda s piramidami. Veste, Egipčani so gradili piramide, v katere so pokopavali svoje kralje in faraone. Piramide so bile v resnici taki ogromni grobovi. Tole je pračlovek. Zanima me, ali veste, kje si je našel dom. Je to v gradu, v hiši ali v votlini? To je človek, ki je bil precej drugačen od nas. Živel je davno v kameni dobi. Takrat so izdelovali preprosto orodje in orožje iz kamnov in kosti. Ja, prav ste slišali.
Tako je, dom so si našli v votlinah. Praljudje so bili prvi ljudje, ki so živeli na zemlji. Takrat še niso znali graditi hiš, zato so se pred slabim vremenom ali nevarnimi živalmi zavarovali tako, da so si poiskali zavetje v naravi. Na prvi sliki je planet Venera, na drugi planet Zemlja, na tretji pa planet Mars. Zanima me, ali veste, na katerem planetu živimo mi? Težko vprašanje. Res je, na Zemlji živimo. To je eden izmed planetov Osončja ter planet, na katerem se nahajata življenje, tekoča voda in človeštvo. Po oddaljenosti od Sonca je tretji, po velikosti pa 5. planet Sončevega sistema. Gremo naprej. Kdo že živi na planetu Zemlja? So to dinozavri, ljudje ali vesoljci? Pozabila sem, potrebujem vašo pomoč. No, kdo živi na planetu Zemlja? Tako je, ljudje živimo na Zemlji. Včasih so na njej živeli tudi dinozavri, ampak so izumrli, tako da njih ni več. Vesoljci, če seveda obstajajo, pa se potepajo nekje v vesolju. Še zadnje vprašanje. Zanima me, ali veste, zakaj si moramo umivati zobe zjutraj in zvečer? Je to zato, ker sta mami in oči tako rekla, ali zato, da odstranimo ostanke hrane? Tako je, zobe umivamo, da odstranimo ostanke hrane med zobmi. Če jih ne odstranimo, v zobkih nastanejo črne luknjice, to pa zelo, zelo boli. Zato le pridno umivajte zobke zjutraj in zvečer. Kvisko, to je to.